Dober večer in dobrodošli v Bučkah. To, kar so napovedovali finančni strokovnjaki, se je žal uresničilo. Slovenija ni več samostojna in neodvisna država. Naše tisočletne sanje so trajale le četrt stoletja. Danes nas je kupila IKEA. To švedsko pohištveno podjetje s sedežem na Nizozemskem je odkupilo v slovenski zunanji dolg in postalo 82% lastnik države. Preostale delnice je obdržala vlada, je teh 18% premalo za kontrolni delež in s tem vpliv na strateške odločitve države. V državnem zboru na novinarska vprašanja ravnokar odgovarjata premier Cerar in finančni minister Mramor. Predlagam, da kar prisluhnemo. IKEA se je v pogodbi zavezala, da bo obdržala blagovno znamko Slovenija, prav tako pa vse državljane Slovenije. Zaenkrat v njihovem načrtu ni nobenih odpuščanj. Če komu kaj ni všeč, lahko sam zapusti državo. Generalni direktor Peter Agnefjäll mi je osebno zagotovil, da ne bodo spreminjali niti himne, niti zastave. Spremenili bodo le grb. In sicer namesto Triglava bomo na zastavi imeli sedežno garnituro. Jaz sem hotel to povedati, da sem ves čas v stanju pripravljenosti. Hvala. Miro, kam si šel? Miro, kam si šel? No, tukaj si šel. Popoldne se je oglasil tudi predsednik republike Borut Pahor, ki je v dramatičnem nagovoru pozval državljane, da je čas za novo pohištvo. Drage državljanke, spoštovani državljani, vesel sem. Dobili smo odgovornega lastnika, dobili smo skandinavski socialni model. Dobili smo vse tisto, kar nam je manjkalo v zadnjih 25 letih. Slabega gospodarja je zamenjal dober trgovec. Videl sem katalog za leto 2016. In lahko vam povem, da je čudovit. Čaka nas lepo in svetlo pohištvo. Po naših informacijah sta pomembno lobistično vlogo pri prevzemu Slovenije imela dva naša stara švedska znanca iz Družbe za upravljanje terjatev bank, Lars Nyberg in Torbjörn Mansson. Je šlo za maščevanje vladi, ki jo je lani razrešila zaradi previsokih plač? Kaj praviš, Matej? Dvomim, da sta imela tak vpliv. Priprave na prevzem Slovenije so trajale vsaj 10 let. V tem času nas je IKEA popolnoma obkolila in bilo je samo vprašanje časa, kdaj bo prišlo do blitzkriega. Slovenija ji je s svojim nenasitnim zadolževanjem samo olajšala delo. A ne zatiskajmo si oči. Našega novega lastnika ne zanima toliko infrastruktura, naša kupna moč ali državna srebrnina. Zanima ga predvsem naše gozdno bogastvo, ki pokriva skoraj 60% Slovenije. Švedi so izračunali, da si bodo z izčrpavanjem našega gozdnega bogastva povrnili kupnino že v 10 letih, lahko tudi prej. Odvisno od tega, kako hitro bodo razprodali ostala naša naravna bogastva. Prva je seveda naša pitna voda, ki jo je z nakupom pivovarne Laško na nek način že markiral Heineken, in v tem primeru je to kozlovska naložba. Z nami so zdaj junaki slovenske osamosvojitve iz leta 1991, ki nam bodo povedali, kako doživljajo dan, ko smo izgubili svojo samostojnost. Dober večer, Janez Janša in Igor Bavčar. Dober večer. Dober večer. V Bruslju je z nami Lojze Peterle. Ja, pozdravljeni. Pred parlamentom dr. Dimitrij Rupel. Če pozdraviče. V Murglah pa je z nami tudi prvi predsednik Milan Kučan. Dober večer. Gospod Janša, kako komentirate dejstvo, da nismo več? No, vi mi najprej povejte, kaj v tej družbi počne gospod Kučan. Dokazano je, da je bil on proti osamosvojitvi. Prosil bi vas, če smo lahko nocoj glede na okoliščine malce bolj tolerantni eden do drugega. No, to nima nobene zveze s toleranco, gre za zgodovinska dejstva. Poslušaj, vi se mi oprostite, če bi vedel, da boste v tej debati sodelovali gospod Kučan in gospod Bavčar, jaz ne bi zmrzl tukaj na mrazu. Ne vem, zakaj zdaj problematizirate mojo vlogo pri osamosvojitvi. Poslušaj, ne gre za vašo vlogo pri osamosvojitvi, ampak po osamosvojitvi. To je povsem druga zgodba. Dobro, gospod Kučan, kakšen je vaš komentar na to, kar se je zgodilo danes?
No, glede na to, da se vsi nekaj pritožujejo, bi vas še samo vprašal, zakaj sem jaz na tej majhni plazmi, gospod Rupel, pa na tistem velikem zaslonu? Ja, pa tukaj ne gre za vsebinsko, ampak čisto tehnično vprašanje. Gospoda Rupla bi zelo težko spravili na vašo plazmo. Ja, kaj zdaj Kučan problematizira mojo vlogo pri osamosvojitvi, kaj? Ne, gospod Rupel, narobe ste razumeli. No, tudi Kučan je leta 91 narobe razumel takratno situacijo, zdaj pa je eden od osamosvojiteljev. Jaz recimo v tem studiu pogrešam Toneta Krkoviča, za njega ni nobene plazme, za Kučana pa je. Prav, gremo v Bruselj. Gospod Peterle, kako je od tam videti vse skupaj? Moram priznati, da z perspektive Brusla ta vaša debata izgleda kot otroški vrtec užaljenih veličin. Zdaj boš pa še ti sulil pamet, ker mi se poslušaj, jaz pa tega dost, jaz je blah noč. No, tudi jaz vas vse lepo pozdravljam in vam želim še obilo užitkov v tej skrivljeni debati. Nasvidenje. Ja, tudi jaz nimam več tukaj kaj početi. Počak me, Janez. No, potem pa še en lep pozdrav iz Brusla. No, torej, glede na to, da vsi odhajajo, se bom tudi sam poslovil. Adijo. Očitno smo s tem pogovorom končali. Hvala, ker ste prišli. Mi pa poglejmo v državni zbor, kjer se je pred ratifikacijo pogodbe vnela zanimiva in predvsem čustvena razprava, v kateri so se najbolj izkazali poslanci in poslanke SDS-a. Slovenija, moj dragi dom, prodali so te kot kondom. 25 let smo vadili, da smo zdaj tako nizko padli. Jo, kam naj grem, ko nam bo težko, ko bo prišla huda ura. Še sam ne vem, kaj je hujš, Ikea, router ali propadla mura. Je to, a ja Slovenka sem, Slovenka bom ostala, mislim, še kikalca prodala bom in za narod dala. Za srečo. Jo, zdaj smo ko en kos pohištva, vredni manj kot ene zofe, ko bi vsaj si na Trojanah lahko pa vošil kakšne klofe. Jo, meni bom bengoval. Počutim se kot vrtni palček, ki padal je z dežja pod kap. Bi res dala, za narod dala, Eva, hvala, ti ena si najboljših bab. Jo, kaj pa jaz? Tudi jaz bi dala, Slovenka sem in Slovenka bom ostala. Še kikalco prodala bom, ostalo je pa stvar interpretacije. Kaj? A ni bilo v redu, ali kaj? To je bilo čist mem. To nima nobene veze s hip-hopom pa demokracijo. Jo, oblekel sem se ko en šved, rumena, modra, malo sem bled. Ikea, tja bom šel zdaj živet, nekje pač moraš enkrat